Neke zime nas ovohava in v tem duhu je tudi duet Bosa znova. Matjaž, zdravo. Dobar dan, pozdravljen in vsem skupaj seveda tudi poslušalkom, poslušalcem. Matjaž, zunaj je zima, vidva pa sta še vedno bosa. Kaj zdaj je to, ne? Ja, če so na toplem, so lahko bosa, ne? Sicer pa tudi ta skladba je v slogu Bosa znova, torej dost lahkotno. Dost umirjeno. Mislim, da ima zima tudi nam postreže s takim občutkom, kadar pade sneg, da si ga lahko bolj v domišljiji predstavljamo, pa tudi v tej skladbi. Si ga lahko predstavljamo v tej skladbi, sicer ne piše koliko centimetrov, da je, ampak za tistega, ki jo bo poslušal, si bo gotov predstavljal, da ga kar nekaj je. Zato bi lahko rekli, da je pesem precej nostalgična, ko si samo domišljal sneg. Kje so tisti časi, a ne? Rok trajanja pa do 21. marca. Ja, če se držimo točno koledarja, ja. Ja, res je. To pesem smo že želeli dati ven nekje konc novembra, začetku decembra, ampak nam je nekaj zakompliciral. Torej, pred vsemi temi božičnimi pesmicami. Ampak okej, mogoče je pa to tudi redu, da zdaj v januarju pride ven, ko bo morda, pa tudi kje zime za vzorec saj pri nas v naših krajih. Bomo videli. Naslovljena je Zimska romanca. Ja, res je. In v njej ni samo petje, ampak tudi pripovedovanje oziroma deklamiranje. To je ena moja stara kantavtorska pesem, ki sem jo uvrstil na ploščo Novice iz Slovenije, že kar pred nekaj časa. To je tudi na YouTube-u cel album, tako da... In sem naredil priredbo v bistvu te skladbe, ker me je Vanja prigovarjala, mi je skozi prigovarjala, da bi rada eno božično v osnovi ali pa vsaj zimsko, ne, pa sem se spomnil te pesme in sem jo predelal ritmično, pa tudi par detajlov, ampak ja, mišljena je bila v smislu nekoga, pač zdaj, pač jaz sem v prvo osebo se dal v tej pesmi, ki pač malo sanjari o tem, kako bi bilo v enem takem lepi sneženi noči. In to je to, no. In zato je pač tako postavil malo sanjvanje vključen noter v refren, oziroma se je kar sama na tem enem delčku. Tako je pač take vrste pesem, no. In zdaj, če se je ona strinjala, da ima malo manjšo vlogo, je pač to tako. Je pa pesem taka, no, da se mi je zdel primerno, da je odrecitirana že v tem originalu kantavtorskem, ki sem ga omenil, je odrecitirana sicer malo bolj, recimo temu, na, kako ne reče, malo bolj oglato, tukaj je pa malo bolj nežno, prefinjeno v tej različici. Če v audio posnetku Vanja bolj v ozadju, potem v video posnetku pride bolj v spredje? Mislim, ali pa ne, no. Pravzaprav ja, no, sej, če druga ne, že tudi v ozadje, ne samo v spredje, ker je bila zelo aktivna pri izdelavi tega videospota in pri sodelovanju z režiserjem Janom Porebrom in pri scenografiji in pri zasnovi, tako naj bi se skup potekal, tako da ja, no, že v tem smislu je mogoče malo stopla v ozadje, ampak je bila še kako pomembna tudi pri izdelavi te skladbe in pa seveda tudi videospota. Lansko leto je bilo za vaju uspešno, išla je tudi terapija za pare. Matjaž, kako gledaš v letošnje leto? Je že to nastavek k novemu projektu? Ja, seveda, kako ne rečem, nekako tako izpade, a ne? Mi dva sva lansko leto res izdala album Terapija za pare in ga pospremila s singlom Ne pritiskaj. Potem so se pa zgodile melodije Morja in sonca, kjer so uvrstila novo pesem Običajen par, ki je seveda ni na albumu, album je šel konec maja, melodije so bile začetku julija in zdaj ta zimska romanca je spet neka ideja, dajmo narediti neko zimsko pesem in je nekako sta ti dve stvari, se pravi MMS pa ta ideja o tej zimski pesmi nekako prevladali, ampak jaz mislim, da bomo še kak single z tega albuma Terapija za pare vendarle izdal. Je pa res, da se zdaj lotevamo ravno kar izdelave posnetkov za nov album, ampak smo v tej fazi, ko bomo posneli neke te osnove, potem bomo pa poslušali kam naprej. Bova pa sedaj aktualno zimskemu času primerno poslala tudi našim poslušalcem, zato Matjaž, pošli nam neke zimske romance. Prisluhnite tej skladbi, predvsem besedilo, morda celo z zaprtimi očmi, da vas odpelje nekam v neke lepe kraje oziroma predvsem v lepe občutke. Bom povedal zelo preprosto, ko pridemo z nekega mrzlega, z nekega mraza na toplo, lahko tudi v kakšno toplo, prijetno gostilno, nam rata toplo znotraj pri srcu in se nam čas
za nekaj trenutkov ustavi. Naj sem vam ob poslušanju zimske romance in pa seveda ob nekaterih zimskih dogodivščinah, ki jih vendarle verjamem, da bomo vsi skupaj, jih bomo deležni ali pa si jih bomo privoščili, naj vam čas za nekaj trenutkov obstane, ker se mi zdi to zelo pomembna stvar v življenju, da se nam to zgodi čim večkrat. Slabo se znova, vi pa poslušate Radio Aktivno. Sneg v drobnih kosmih naletava, noč kot bela pravljica se zdi. Moja misel se z idejo poigrava, da bi sedel na zaprežene sani. Zraven na odejo bi posadil tebe in pognal z vzklikom vse jelene v dir. Odpeljala bi med polji se v daljave poiskati tihi beli mir. Že se bližava svetlobi, glej, to bo neka gorska vas, ki med belimi vrhovi gnezdi skrita v vrtove rož iz ivja, ki jih je narisal mraz. To je bela sanjarija, tihi svet ujeta zimska zgodba, ki jo misel je razvila, ko sem čakal, da prišla bo ona. To je bela sanjarija, tihi svet ujeta zimska zgodba, ki jo misel je razvila, ko sem čakal, da prišla bo ona. Da počijejo utrujene živali, v majhni vaški krčmi se ustaviva. Notri je veselo, saj muzikanti bodo igrali. Med vzkliki dej še rundo, v kotu ogen prasketa. Nežna, stara melodija iz naftalina, kot mamilo se pretaka v uho. Po par požirkih kuhanega vina se priviješ k meni in mi šepneš, da ti je lepo. Zdaj je zakajena družba spodaj, midva pa leživa v leseni sobi, prepletena z golimi telesi v zdaj in tukaj. Mraz je zunaj, na svobodi. Iste sladke, a prekratke fantazije, vzdrami me, na vratih zvonec. Jaz vstopim zasmejuča, k tebi se privije. Tale zgodba pelje pač v srečen konec. To je bela sanjarija, tihi svet ujeta zimska zgodba, ki jo misel je razvila, ko sem čakal, da prišla bo ona. To je bela sanjarija, tihi svet ujeta zimska zgodba, ki jo misel je razvila, ko sem čakal, da prišla bo ona. To je bela sanjarija, tihi svet ujeta zimska zgodba, jo misel je razvila, ko sem čakal, da prišla.